Kelfen Tocintijans je nekoliko enigmatičen antverpenski slikar poznega 15. stoletja. Bil je laični brat vitezov svetega Janeza in je tako dobil tudi svoje ime, ki pomeni Mali Gerhard od svetega Janeza. Poklon svetih teh kraljev je bil izjemno priljubljen ikonografski motiv v oltarjih za zasebno pobožnost bogatih flamskih družin. Osrednjo tablo je slikar skozi lopo na široko odprl v krajino s pogledom na Betlehemski trg, po katerem se še vije del spremstva treh kraljev. Še bolj v zadju je silhueta imaginarnega Jeruzalema, odkoder se dalje v globino podaljša pogled v svetovno panoramo z modrino barvne perspektive. Krilji oltarja sta bili odrezani, vendar se zdi, da je slikar skušal prostor osrednje table in kril poenotiti v navzočnost donatorjev pri svetem dogodku. Zato donator kleči v hlevu, za njim sta namreč vol in osel, medtem ko njegova žena kleči pred lopo na trati. Za njo se odpira pogled v vrt s pavom na vrtnem zidu. Brez dvoma ima postavitev simbolni pomen pohlevnosti in zvestobe z obema delovnima živalma, medtem ko pav pooseblja nesmrtnost in večno življenje. Herthena Tocintijansa sicer poznamo kot avtorja prvega skupinskega portreta v holandski tradiciji, ko je upodobil svoje sobrate, ki rešujejo relikvije svetega Janeza Krstnika, krilo tega oltarja pa se nahaja v Dunajskem konsistorišem muzeumu.